Zdaj se mi je 3 za tvoj plan. Mm. Ja. 15-2-27, 12-2-19-20, 34-36-18-51. Jaz sem vse tri mikse dobro naredil, razen za sebe sem ga zajebal, veš, ne? Daj, ata, zmigaj se. Ma daj, no, a ti boš, kurva, vojc, ti si... Provokator, a ne, sebe rešujem na ta način. Slovenija, veš, ne bo zmarjena Jermana, veš. Thank you.
Se to nam hotel, se tudi sjeci. Buhka pa nam hotel. Ješ, ni vode not. Da sem razvijal, si že zaslužil štale breve. In jaz sem ga dostat začel zdaj s sabo, ampak zdaj sem se pa pač odločil, da ga mnog dal. Seveda si štrikal dve leve pa dve desne z doma bojo, ne? To si ne smeš prožil, to smo že predebatirali, ti če bojo rabeš, če može pekal. To je temen tega, ne rabeš je za to, da se žal zajebal, ampak tale štri mix breve ti bo krok prišel. Hvala, Šest viskijo. Zdaj vem, če lepa slikica. To gled mislim, da je bila lepa slikica.